Pozdravljeni v novem pregledu, kjer si bomo danes ogledali nov naslov razvijalca Pastic Games in založnika Focus.com Interactive, Masters of Anima. Razvojni in založniški studio sta sodelovala že pri Space Run seriji, a tokrat je glavna tematika nadzor skupin animiranih vojščakov. Med drugim igra zahteva hitro sprejemanje odločitev in sprotno prilagajanje taktike glede na situacijo, zraven pa ti čas krajša tudi pre mnoge uganke. Način, na katerega je izvedena, je veliko ljudi primerjalo s Pikmin serijo, a ker je sam nisem igral, bi rekel, da meče podrobnosti z Overlord franšizo, čeprav bere povsem svoj stil. Igra se torej odvija v svetu Iskra, igraš pa kot Oto, na novo vklicani mojster anime, glede katere se vrti celotna igra in je vir vsega življenja. Uporabljaš jo lahko za različne namene, predvsem pa za izdelavo čarobnih varuhov, katerim na to ukazuješ praktično vse, saj nimajo svojega uma in so povsem odvisni od tvojih ukazov. Zgodba res ne bo dobila nobene nagrade za inovativnost in nikakor ne odstopa od poprečja, čeprav po zaslugi dobrega govora in solidnih sekvenc spremljanje dogajanja ni naporno. Glas Otoja me je močno spominjal na Gerada iz Telltaleove izvedbe Game of Thrones, čeprav nikjer nisem zasledil, ali gre dejansko za istega igralca ali le za podobnost. Glavno orodje, ki ga imaš v igri, so preomenjeni varuhi, ki bodo le pod budnim očesom preživeli več kot par sekund. Od klasičnih zaščitnikov in strelcev pa do magov, poveljnikov in stvariteljev, premišljena uporaba vseh je vitalnega pomena, saj ima vsak šibke in močne lastnosti ter je tako uporaben na svoj način. A tudi izven boja ima vsak bojevnik določeno vlogo, saj služijo za aktivacijo določenih platform ali interakcijo z okoljem. Vse se dogaja v vizualno bogatem svetu, ki na pladnju postreže različne okoliše od zasneženih gora do temačnih gozdov in viharnih puščav. Ob bližnjem pogledu svet in sploh liki niso tako podrobni, a zaradi izometričnega pogleda odsotnost podrobnosti ni ovira in barvita in risanka sta deželna vizualno spremljena Torchlight 2. Velika prednost nižje potrebe po podrobnostih je tudi, da Masters of Anima gladko dela na manj zmogljivih računalnikih in PlayStation 4 konzolah, kjer sem jo testiral tudi sam. A barvit svet je le krinka. Igra ima zelo strmo težavnostno krivuljo, ki se le uspenja skozi celotno zgodbo. Vsake toliko časa se v naprej določenem področju sooči z novo skupino trdovratnih sovražnikov, zmožnih pretrpeti veliko količino škode. Sicer je na prvi pogled vse enostavno, ampak nezmožnost hitrega dejanja ukazov na kontrolerju potrebuje mirne živce in hitre reakcije, kar ti razne kombinacije tip nikakor ne olajšajo. Sicer razumem, da je na kontrolerju zaradi pomankanja velikega števila gumbov uporaba kombinacij nujna, ampak tu so tudi razne, po mojem mnenju, bedaste razvojne odločitve, kot je na primer dejstvo, da moraš po vsakem izdanem ukazu skupino bojevnikov ponovno izbrati za naslednje ukazovanje. Ne pomaga ni, da so sovražniki zelo trdovratni in zmožni pretrpeti ekstremno veliko količino škode. Dlje kot boj poteka, močnejši postanejo, saj se jim po določenem času enostavno vtrga. Veliko njihovih posebnih napadov je na srečo izrazito označenih in se jim ni problem izogniti, a problem se pojavi, ko se boriš proti večji skupini in zamešaš dva ukaza, na kar izgubiš celotno armado lokostrelcev. A tuhtanje prave strategije za težje spopade je izjemno zabavno in po vsakem uspešnem poskusu se boš vprašal, kako ti je lahko še par minut prej povzročil takšne preglavice. Glede na različne faktore, kot je prejeta škoda in število izgubljenih varuhov ter pretečen čas, biš na koncu vsakega boja tudi oceno, a kaj, ko se boš večino časa trudil, da ga sploh uspešno opraviš. Delno zaradi izjemno močnih in trdoživih sovražnikov, delno zaradi tega, ker te en sam trenutek nepazljivosti lahko stane polovico ali več podložnikov, predvsem pa zaradi neinstinktivnega nadzora. Na konec koncev, to je ravno šarm igre, saj ni nepoštena in vse odvisno od tvojih sposobnosti nadziranja in napravljanja več opravil hkrati. Nekatere zna to hudičevo motiti, a spet drugi jo bojo ravno zaradi tega oboževali. Da pa tempo ni preveč naporen, med igranjem pogosto naletiš na uganke, ki te nagradijo z izkušnjami, dodatnim zdravjem, objektivi za stranske misije ali večjim bazenom anime. Malo mi je žal, da niso uresničili potenciala, saj so uganke v veliki meri zelo lahke in vsak vešč um bo v minuti našel rešitev zanje. Res so raznolike in predah je vsekakor dobrodošel, izkušnje pa vedno pridejo prav. Vseeno si moram pomagati, da se tu ne bi želel več, saj nobena izmed ugank ni zahtevala daljšega premisleka. Čeprav imaš med posameznimi misijami priložnost nadgraditi Ota in animirane kreacije s pomočjo izkušenj, je v veliki meri še vedno vse odvisno od tebe in nesposobnemu igralcu nobena nadgradnja ne bo prinesla zastonjske zmage. Gre za počasno napredovanje, kjer je nadgrajeno čim bolj idealno upravljanje stopen, saj te nagradi tudi z več izkušnjami. Glede dolžine igre je vse odvisno od igralca. Sam sem zanjo porabil nekje 10 ur, kar je tudi nekje poprečni čas po besedah razvijalcev.
Največji vpliv bo tu seveda imela uspešnost pri bojevanju in koliko časa boš porabil za raziskovanje zemljevida. Če enostavno letiš skozi, boš seveda igro obrnil precej hitro, sam pa sem poskusil pogledati vsako razpoko in razrešiti vsako uganko. Masters of Anima je idealna igra predvsem za ljudi, ki so jim pri srcu strategije in upravljanje več upravil naenkrat. Ukazovanje različnim skupinam in ukvarjanje z več sovražniki, izmikanje udarcev in uprava posebnih napadov se zna izkazati za precej hektično, a to je ravno to, kar nekateri igralci iščejo. Manj vešči pa se bodo morali prebiti skozi precej mukotrpno bojevanje brez možnosti nastavljanja težavnosti in zgodba tu ne bo dovolj, da je tegnala po par neuspešnih poskusih. Čeprav ne gre z najbolj originalen naslov, je Masters of Anima definitivno vredna pozornosti. Zabavna, prelepa in težavna izkušnja, kjer se strateško bojevanje prepleta z RPG mehanikami in lahkotnim ugankarstvom. Hektično in preklemano težko, a vsak padli golem in perfektna ocena te vedno znova pomnita, zakaj si se igre sploh lotil.